Pozdravljeni in dobrodošli nazaj vsi skupaj v novem videu. Danes sem tukaj z... Damjano, tole kaže že Brawl Stars, vi tudi Brawl Stars tule vidite, ne? Zdaj, kakor vidite, danes jaz ne grem za Shelly, zato ko je Damjan rekel, da bi rad za Shelly šel, jaz imam Shelly zmaksano, samo še nabiram gnar za tega hudiča, ne, ko je pa 5 juri, ko je pa... Tako da bi žafran mogel iti prodajati za tole. Jaz še imam en ščit. Ja, umrl sem. Vem, jaz, zdaj jaz imam to že hitre, dolg. Še bolj hitrejši sem, ker to je tudi. To ti pa kar samo od sebe, ono. O, čak, to ko enkrat umreš, si fertik. Ja, to je tisto. Mata to, dva sta na enega. Pet. To, bravo, okej. Okay. Urede. Ok, zdaj pa David, ti pridi za mano. Leto. No, okej, okay, v redu si, ubil si ga, dober si. Se počaki, ko ima malo življenja, ne? Pa, bili to. Ti kar počaki, da se ti ščit nafila tam. Čist malo življenja, ma, dej no, to, bravo! To! Evo ga, lete to dame, ti si ful dobro ratu. Dolg že nismo skupaj igrali, ne? A grema še eno? Ajde, grema še eno, teta je dobra. V bistvu dobiti moramo... Dve runde moramo dobiti od treh. Nisem še mrtv, no, ne bomo tak rekli, sem pa bliz tega. Ne. Ne, no. Ajde, grema še eno probat. Dejma še eno probat, eno še moramo zmagat. Ajde, eno še moramo zmagat. No, kakor si lahko predstavljate, se to na konc ni naredil. Ja, pa di hotel sem še ability enkrat uporabiti, pa ni šlo, čisto nas radira, no. Ajde, no, smo rekla, ne bomo nehala, dokler še ene ne zmagamo. Dej. I po kajčki bogi, a jo, pa... Ni fajn, če je sam? Ko? Jaz sem mislil, da je umrl! A, ne, to je to, ko nimam zvoka pržganga, zato da ga lahko vi čujete, drugače bi mogo slušalke imeti, bo ta mali ga ne bi slišal, ne? Ajde, ena. Imamo to. Ne rabimo tebe slišati, zato ko tebe drugač prhaja. Men se je telefon sesu. Hvala lepa. A bo šlo, bote zmagal? Zdaj le gledamo predamljeno. Ne, zgubil smo, okej. Okay. Glih, ko sem nazaj prišel. Obožujemo telefone! Ne gremo več tega. Ne gremo več, redu. Se, ko če nisi v ekipi, ali pa če si, je isto. Ja. Sej mape se spreminjajo, bolj ko ne sprot. Peti gor, ja. Ja, v redu smo, lej. To, lej to, Damir je ful dober v tem, ha? Zdaj si pa dober, rato, zdaj pa znaš. To, lej to, kaj jih pučema, ha? Vidu to, zdaj pa sam ahti, ko so velika šansa je, da so tukaj noter. Ja, evo ga, si jih vidu. Ne umret. Zadnja dva sma. Mama to. To! Easy! To! Pa zmaga, ne? Kura, zelo, pa že ful dobro gre. Ja, 2 kilo oba. To. Uj, jaz sem 200, pa 250. To. Pa sem jih rabil 15, pa 300. To je pa... Ok, wow. Upgrade, prosim. Ne, ok. To je redo. Ja, kovančke si dubo. Kovančke. Double tokeni, pa tih double tokenu imam jaz. Wow, super air, še kaj? Ne, ok. Dejansko pričakujem, da bi malo več bilo, ne? Ok. A boš zamejil ti karakterja? Kjer ga boš pa vzel?
Ok. A veš ko, bom pa jaz Shelly šel, ajde. V bistvu gremo iste ekipe, to ni pametno. Jaz bom vzel tega, pa si ga vzel samo. Ok, tega rečemo, da ne bomo rabo, ajde, gremo. Pa da vidimo, če nam bo zdaj ratal. Ja, te je dal noter. Brez krvi. Ti si pa zrumeno. Ja, ne, jaz sem proti tebi, jaz to on zelo je ubil. Ja, to je pol goljufani, veš. Kleine Hilfe bitte. A ga lahko tule zamota, prosim? Fajn bi bilo, če jaz do konca prijem, ko imam ability. Če prijem jaz do, saj do roba, ko še to ne morem. Ja, fajn bi bilo, če ga zadaneš, veš? A ja, se jaz tudi, no. Če ta gre počas. Ja, ve, ja, ja, sej. Naredil s njim velik škode, ajde, zdaj jih pa sam nazaj držta, bravo, to, bravo. Ok, sem skoraj, mrtev. To ni Hulk, ampak vre. To, jaz njim spet škodo naredil, to, bravo, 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 bravo. A si vse tri ubil? Bravo, to. Jaz jim ful škode, jaz sam do njih letim pa jim škodo delam. Če bo šlo tak naprej, bomo zaenkrat manj da zmagal. Navajen sem imeti front row attackerja. Ne glede, se moram nazaj držati. Ampak okej, vrede. Okej, mi imamo to, mi imamo to. Mali lahko škodo. Jaz sam čez mečem. To! To, bravo! Končno, glej to, ti si bil najboljši. Haha, vse tri si bil. Oh, what? To si jo nis mislil, da ne boš... Ti si škilu, mam! Zaradi tebe smo zmagali, veš? Fino, no? Nisem si mislil, da je kdaj Damjan Kerjo, no? Ej! Če ste uživali, ko more narediti? Like stisnati in se naročiti. Točno tak, like stisnati in se naročiti. Pa se vidimo v naslednjem videu. Adio!